Lepo pozdravljeni v teh posebnih dneh. V Kranju so pričeli z razkuževanjem, prav tako pa izvajajo posebno pomoč vse za omejitev tegob in širjenja koronavirusa. Kot smo že poročali, so na celotnem območju mestne občine Kranj pred tednom dni vzpostavili sistem pomoči oskrbe s hrano najbolj rizičnim posameznikom in nujnega varstva otrok, ki temelji na prostovoljnem delu. Da bi že vnaprej preprečili morebitne zlorabe, zlasti tiste s ciljem materialnega okoriščanja, so uvedli posebne identifikacijske kartice, s katerimi se bodo prostovoljci oskrbovancem izkazali kot uradne osebe. Prostovoljci, ki delajo v sistemu pomoči mestne občine Kranj in civilni zaščiti mestne občine Kranj, imajo torej posebne izkaznice. Ponavljamo še poziv župana Matjaža Rakovca: držimo skupaj tako, da smo narazen. Ostanite doma in pozitivni.